Predstavljamo vam tablico Magic Pad Top Shop, novi način risanja, skiciranja in ustvarjanja, s katerim vaša mojstrovina zasije. S priloženimi šablonami se lahko naučite v hipu risati kot pravi umetnik. Z barvnimi LED lučkami in tehnologijo prosojnega osvetljenega zaslona lahko narišete odštekane vesolce in svetleče slone. Priskrbite si tablico Magic Pad še danes. Komplet vsebuje 3 dvostranska neonska pisala, dodatno ploščo, ki še poudari sijaj. In 30 šablon za igranje, risanje in zabavno učenje. Vse to bo vaše za samo 16,99 evra, s kar 15-odstotnim popustom. Presenetite jih z risalno tablico, ki sveti v temi. Topshop Magic Pad bo vaš za samo 16,99 evra s 15-odstotnim popustom. Pokličite številko na zaslonu, obiščite tudi našo spletno stran ali naše prodajalne po vsej Sloveniji.